Super, punci, zdaj bo kmalu konc počitnic. Povejte, kakaj delata takle med počitnicami? Ay, muchas cosas. Veo la tele, patino, juego con mi perro Loti. Krasno, krasno. Yo leo muchos libros, nado en la piscina en Šentjur, hago deportes. Krasno. Znate že veliko povedati, ne? Kaj ste povedali? Povejte, no, same sebe prevedite. Ja, da jaz pač počnem veliko stvari, ne? Da rada gledam televizijo, se pač rolam, pa pač se rada igram z mojo psičko Loti. Super. No, jaz pa berem veliko knjig, hodim na bazen v Šentjur, pa se ukvarjam športi. Odlično. Kaj še čemo boljšega? Punci, hvala za vajin pogum. Lahko grete nazaj. Hvala lepa. En velik aplavz. Vamos con un sketch en el que se presentarán dos combatientes, dos caballeros. Nadaljujemo s skečom, v katerem se bosta predstavila dva bojevnika, dva viteza, dva mačo, oziroma alfa samca, taka mačeta. Creo que ustedes conocen los dos, al menos un poco. Verjamem, da poznate oba, vsaj malo, pa enega. El primero es el ingenioso hidalgo de la Mancha, que luchaba contra molinos de viento y es el héroe de la primera novela moderna. Prvi je bistroumni plemič iz Manče, ki se je boril proti mlinom na veter in je junak prvega modernega evropskega romana. El segundo es nuestro héroe legendario, que salvó a su amada de un terrible dragón y que también adorna el escudo de Šentjur. Drugi pa je naš legendarni junak, ki je rešil svojo ljubljeno pred strašnim zmajem in tako tudi krasi naš šentjurski grb. Pues, que ellos cuenten algo más de ellos mismos, predlagam, da kar sama kaj povesta o sebi. Po nekem čudnem naključju prašni vitez na starikovem konju zaide v njemu neznano dolino oziroma hrib. Nad njo kraljuje naselje, trg, ki nosi ime Šentjur. Naš prašni in starikavi vitez, katerega bolj kot čudna bitja, s katerimi se je bojeval, muči suho grlo in kruleči želodec. Ustavi se v gostilni in si zaželi otiha. Buenos noches. Dober večer. Bude kaj spil? Kje? Spil? Ja, spil, ja, kaj? Pivo, vino, frut. Si, senjorita, vino pa to. Marička, daj mi en pjer. Moji ženi se čistrga. Hoče nove zavese za okno. Si nora maj, veš koliko imamo mi okno doma? S tem bi lahko obleko cel Šentjur, nekaj sram. Ja, pa bolj lahko za me nov kik v kuhinji. Čak, še to se naj začne govoriti, ja, da si ti moja ljubica, ja. Da me bo obrala do kostiše, oklep mi bo slegla zriti, pa ga prodala za tiste pronamane cote. Ja. Sluš, malo še tak izgledal pitale prišlek, čist bolgi ne. Poglej ga. No, poglej pa res nek turist tule. Čuj, sem ti rekel, da je se splača, malo papežu plačaš, pa pričajo o prižnicah v naši lepoti, naše divine, pa turizem cvetine. Ja, letos je v porastu 200% več porani, ko sam en pršo, pa prespal, ti se je izgubo. Mislim, tudi meni malo zbegan deluje. Mogoče imel na meni cvitar, zdaj pa je tule. Dobar dan, tujec.
Dober večer. Kaj je pa vas prinesli tete naše konce? Kje me je prinesel slik rajec? Ja. Moj, že mučil dolgo stala po tej državi. Iščem velikanu za borbo, mi je spizdjot. Velikanus? A velikane preganjali? Pa nisi ti mal tak prestar za velikane. Ti še po moje, ne vem, mlina na veter ne bi mogel premagati. No, on že premagel to smilost na vetros. Samo on ni htio, da so to velikanus. So pa huri, da ti tvoji velikani. Pa se ni treba skrbeti. Pri nas ni nobenega velikana. Sam en zmaj je bil, pa še tizga sem jaz porihtil. Ja, Kaj to pomeniš? kin sem ga rihtil, nej? Muerto! Ja, muerto. Kje tak ne rečeš? Ja, sam tak je malo žal, veš. Bi bilo bolj z njim, ko pa ste to Fernama na pamet. So rekli, lepa princesa. Ja, pa ima pa zobe na X, pa nos ima tu murko, ne? Ja, pa karakter. Zmaj bi mogel cel donat spiti, da bi ga tis, ne? Noč, poje že, zgaga smo mislili reči, bi ga mogla nehala pječi. Cel donat. Ja, tudi pogrešamo svojo Loris. Dulcinea, že vidim njene lepe zoče in njene kodraste lasice. Madonna, kje je lepa! Čuj, pa je lepša od naše Maričke, ki je naprej. Si, grande slepša. Grande slepša. Boj imam pa en na svet. Bejš od nje. Če je lepa, je ziher zlobna. Lej, če je lepa, pa če hoče ostati lepa, ko bo? Kremice za proti gubicam, vsak dan frizerka, pedikerka, manikerka, pa tak naprej. Bejži, kuk te noge nesejo. Ti mučo se sramec. Dulcinea že ni taka. Če je lepa, je ziher taka, ker grda ne more postati grša. Lepa, pa lahko postane prav hudič, zgaga. Mamo! Mamo! Pendejo! A bo ta neha, tule mata dva pira, pa bo ta tiho se mi smil, da je cela boga nekaj, jasna Marija. Que grande, señorita. Que grande, Rita.